Ja, žolčne težave sodijo v posebno poglavje, kajti ko se enkrat pričnejo dogajati, imajo to neprijetno lastnost, da se pojavljajo vse pogosteje in so vse intenzivnejše. Lahko govorim tudi v prvi osebi, saj sem jih tudi sam preživel in doživel in vem, kako to izgleda. Dejstvo pa je, da pri žolčnih težavah govorimo vsaj o dveh ali treh značilnih skupinah simptomov. Prva prav gotovo neprijetna je tako imenovane žolčne kolike. Žolčne kolike pomenijo boleče žolčne krče, ki jih čutimo kot vsak krč običajno boleče, neprijetno. Ta občutek se lahko kaže tudi v tem, da seva nazaj v pod lopatico, čutimo lahko pekočino v tem področju žličke, pod prsnem delu, ki pa je seveda lahko tudi simptom drugega vzroka. Zato, če imamo enkrat te težave, je prav, da tudi obiščemo zdravnika, da ugotovi, kaj je pravi vzrok za to težavo. Skratka, žolčne kolike so zelo neprijetne, jih pa spremlja tudi drug sklop težav, ki jih predvsem smatramo kot težave z slabostjo, lahko nasili na bruhanje, če se vname žolčnik, imamo lahko tudi povišeno telesno temperaturo, čutimo mrzlico, na otip je to precej vse zelo boleče. Skratka, težave so lahko bodi si prehodne, enostavne ali pa bolj izrazite. Običajno skozi čas, kot sem povedal že uvodoma, postajajo močnejše, zato bodimo na to pozorni. Če je tak žolčni napad predolg, traja več ur, ne mineva v svoji intenzivnosti, ne odlašajmo, pojdemo takoj po prvo zdravniško pomoč. Farmedika, vaš partner pri zdravju.